Srečko, srečko, s cekini v oči, še po noči žarki sonca na zobe. Ne, jaz nisem Srečko. Srečko je moj škratovski prijatelj. Jaz sem Tomaž. Tomaž Hostnik. Včasih sem pesnik, včasih sem glasbenik, včasih pa oboje naenkrat. Še najraje si rečem kar kantavtor. A to tisti, ki izdeluje kante za smeti. Napisal sem že več kot 100 besedil in skladb. V slovenskem jeziku. Kdaj jih zapojem sam? Jaz sem šalka zlobni tič, modar boj kot sam hudič. Kdaj pa skupaj s prijatelji? Ej, mulc, se mi, da ne izim. Ne znam samo peti, včasih tudi zmijavkam. Rad nastopam po šolah, vrtcih, knjižnicah, na bralnicah, bralnih značkah, pravličnih uricah in delavnicah. Ter spoznavam nove prijateljice in prijatelje. Zelo radi me poslušajo, ko po spominu pripovedujem svoje zgodbe. Imel je velika prednja čekana. Med njima pa za celo regradovo stebro prostora. In ko jim zastavljam uganke. In ko skupaj telovadimo. Leva, desna, desna, leva, Ludvik že okreva. Ali se stavljamo rime. Salama, slama. Ko sem dobre volje, si kdaj pa kdaj nadenem kapo in se tudi sam spremenim v prismojenega škrata. S prijatelji radi pojemo znane škratovske pesmi. Enkrat, enkrat, enkrat. Seveda jih naučim tudi kakšno svojo. Straško, strake, stavljam pa to, pa meni zvedo tukaj, to ne. Vedno jih zanima, kako nastane pesem. Največkrat si kar sam izmislim besedilo in ga uglasbim v najrazličnejših glasbenih slogih. Si kazala, pa greba kaj popit. Toj si kazala, pa greba kaj popit. Toj si kazala, pa greba kaj popit. Nima take maze, se počasi to kupi. Sem in tja skupaj tudi likovno ustvarjamo. Najrajši iz papirja. Zadnjič smo na primer izdelali pujska. Če bi me radi spoznali, mi pišite na. Mislim, da je že skrajni čas, da prinesem dobro voljo tudi med vas.